Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Na takole prijeten sončni dan sem si izbrala pravljico. Pravljico o želvi. Ja, prav ste slišali. O želvi, ki je izkusila zimo in zimske radosti. Ponavadi sicer želve zimo predremljajo, prespijo, ampak tale želvak pa se je odločil, da gre na pot in odkrije zimske dogodivščine. Pravljico z naslovom Smešno je napisal Michael Coleman, ilustriral pa Gwyneth Williamson. Je zazehal gospod želvak. Zima je prišla. Ja, tako je zazehala tudi gospa želva. Pridi, Cecilija, čas je za v posteljo. Ampak jaz nisem še prav nič zaspana, je odgovorila Cecilija. Smešno, je zavpil gospod želvak. Vse želve prespijo zimo. Zakaj? Je vprašala Cecilija. Zato, ker je zunaj mrzlo in zaradi tega ni hrane. Vendar nočem še v posteljo, je odvrnila Cecilija. Želim videti, kako ta zima sploh izgleda. Smešno, sta skupaj zavpila želvja starša. Le kdo je že videl želvo, ki je po zimi zunaj? Kmalu je gospod želvak pričel smrčati. Nedolgo zatem pa tudi gospa želva. In nedolgo zatem je Cecilija zapustila svoje toplo gnezdo iz listja in se skozi luknje v steni vrtne utice odpravila na prosto, da bi sama videla, kakšna je zima. Ostrmela je. Vse je bilo prekrito s snegom in ledom, celo ribnik in griči. In ko je tavala naokoli, jo je zagledala raca. Želva, ki je po zimi zunaj? Ga, je zagagala raca. Haha, smešno. Ne, ni res, je odvrnila Cecilija. Da ni? Potem mi pa pokaži, kako bi prebila led, da bi prišla do hrane. Ga. Prav ima, si je mislila Cecilija. Tega pa res ne znam. In ko se je Cecilija vzpeljala na grič, je srečala psa. Želva, ki je po zimi zunaj? Hov, je zalajal pes. Smešno. Ne, ni res, je odvrnila Cecilija in se počutila nekoliko nesrečno. Da ni? Potem pa mi pokaži, kako bi tekala naokoli, da bi se ogrela, kot to počnem jaz. Hov. Prav imaš, je žalostno zavzdihnila Cecilija. Tudi tega ne znam. Pes je stekel za mačko. Ušla mu je na drevo in pogledala proti Ceciliji. Želva, ki je po zimi zunaj, mjav, je zamjavkala mačka. Smešno. Ne, ni res, je odvrnila Cecilija in se počutila še bolj nesrečno. Da ne? Potem pa mi pokaži, kako bi hitro stekla v toplo hišo, tako kot to počnem jaz. Mjav. Res je, si je dejala Cecilija in se tresla od mraza. Ne znam teči kot pes ali mačka, preveč sem počasna. Mačka je stekla v hišo, še preden je lahko ujel pes. Cecilija pa je nadaljevala svojo pot na vrh griča, kjer je srečala še ptiča. Želva, ki je po zimi zunaj? Čiv, je začivkal ptič. Smešno. Ne, ni res, je Cecilija zašklepetala z zobmi. Da ne? Potem pa mi pokaži, kako bi odletela domov, da bi se pogrela ob svoji družini. Čiv. Seveda ne znam leteti, si je mislila Cecilija. Še poskočiti ne znam. Cecilijo je zeblo in bila je žalostna. Spomnila se je svoje prijetne, tople postelje in po licu je spolzela solza. Vsi imajo prav, je ugotovila. Želva, ki je po zimi zunaj? Smešno.
Žalostna se je odplazila za kočo, kjer nihče ni mogel videti, kako joče. Nenadoma pa je zdrsnilo na veliki ledeni plošči. Prevrnila se je na hrbet in začela drseti po hribu navzdol. Vse hitreje in hitreje je brzela po hribu. Hitreje, kot lahko teče pes. Hitreje kot mačka, dokler ni udarila ob kamen in odletela v zrak kot ptica. Letela je in letela, dokler ni pristala na zamrznjenem ribniku. Drsela je naprej proti luknji v steni vrtne ute, a ta je bila povsem zamrznjena. Ha, Gaga, kaj sem ti rekla? Kje imaš kljun, da bi z njim prebila led? Raca se je tresla od smeha. Res je, nimam kljuna, si je mislila Cecilija. Imam pa oklep. Cecilija je samo potegnila glavo pod oklep in si tako utrla pot do svojega toplega doma. Gospa Želva se je ob vsem tem hrupu zbudila. Upam, da nisi bila zunaj, Cecilija, je dejala. Zunaj? Je začudeno odvrnila Cecilija. Le kdo je še slišal za Želvo, ki je pozimi zunaj? In še preden si lahko rekel smešno, je Cecilija že globoko spala. Ja, kako radovedna je bila tale Cecilija, ne? Ampak uspelo je doživeti vsaj malo zimskih radosti, ki smo jih vsi mi vajeni, medtem ko nekatere živali prespijo ali predremljajo zimo. Tako. Vabim vas, da si na YouTube kanalu Moj knjižni kotiček ogledate še kakšno pravljico, ki že čaka na vas. Do prihodnjič pa en želvin, čau, čau!